tehnična predstavitev vozila Škoda Octavia, letnik 2016, za 123 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj izpušni lonec, v dobrem tehničnem stanju. Zadaj levo, blažilnik in vzmet, v vrhunskem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, blažilnik in vzmet, v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave na levi in na desni strani vozila so zelo lepo ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet, v vrhunskem tehničnem stanju in spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet, v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač je brez prask ali poškodb. Spredaj desno, platišče in pneumatika v zelo dobrem stanju. Pneumatika je letnika izdelave 2016 in ima še 5 mm profila. Desni prag je zelo lepo ohranjen. Zadaj desno, platišče in pneumatika, prav tako v dobrem stanju. Pneumatika je letnika izdelave 2016 s 6 mm profila. Zadaj odbijač je prav tako v vrhunskem stanju. Zadaj levo, platišče in pneumatika v zelo dobrem stanju. Pneumatika je letnika izdelave 2016 z 6 mm profila. Levi prak je brez prask ali poškodb. Spredaj levo, platišče in pneumatika kot ostalo v vrhunskem stanju. Pneumatika je letnika izdelave 2016 z 5 mm profila.